Predstavitev vozila Peugeot 3008, letnik 2016, 180 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Prav tako zadaj desno, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Zaščita podvozja prav tako na levi in desni strani v odličnem stanju. Izpušni lonec prav tako v odličnem tehničnem stanju. Prav tako tudi zaščita motorja. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju in prav tako spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Odbijač spredaj, odlično ohranjen, z manjšimi površinskimi praskami. Pneumatika in platišče spredaj desno, v odličnem stanju, platišče brez poškodb. Pneumatika letnika 2020, še s 5,9 mm profila. Prak na desni strani, odlično ohranjen, z manjšimi praskicami. Pneumatika in platišče zadaj desno, v odličnem stanju, platišče brez poškodb. Pneumatika letnika 2020, še s 6,6 mm profila. Odbijač zadaj, odlično ohranjen, z manjšimi površinskimi praskami. Pneumatika in platišče zadaj levo, v odličnem stanju, platišče brez poškodb. Pneumatika letnika 2020, še s 6,7 mm profila. Prak na levi strani, odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika in platišče spredaj levo, v odličnem stanju, platišče z manjšimi površinskimi praskicami. Pneumatika letnika 2020, še s 6,1 mm profila.